Moja Gorenjska. S Kitkom v svet pravljic. Radio Sora v vaši družbi in tudi v današnjem torkovem popoldnevu si bomo vzeli nekaj minut, da se s Kitkom potopimo v svet pravljic. Danes nam bo knjižničarka Bernarda Buh iz knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka prebrala pravljico z naslovom Bolan zdravega nosi iz knjige Petelinček kratkorepec in druge bolgarske ljudske o živalih. Volk je hodil po gozdu. Tako je bil lačen, da je kar grdo gledal. Iza grma je kukala lisica, se nasmihala in si mrmrala. Lačen si, volk, lačen, zapustile so te moči. Ponavadi si najmočnejši v gozdu, vsem kažeš svoje strašne zobe. Jaz pa se moram zanesti samo na svojo zvitost in pretkanost. Oho, danes ti bom pokazala, kaj zmorem. Pride lisica pred volka in poskakuje, se dobrika in se radostno nasmiha. Volk jo po strani pogleda. Kaj je, botra, zakaj si tako vesela in srečna? Kaj ne bi bila, boter? Dobre volje sem, sita sem in vse je v najlepšem redu. Le kaj se je zgodilo, da je naposled tudi pri tebi vse v najlepšem redu? Vpraša volk porogljivo. Boter, ko bi ti vedel, kakšno svatbo so pripravili ljudje doli v vasi. Pijače in jedače toliko, da vse hudo pozabiš. Povabili so me in sem snedla 2, 3 kokoške, pa sem se spomnila nate, češ, le kaj počne boter? Bi šel tudi on na imenitno svatbo, da zagrize v sočno jagne in pečeno tele? O, botra lisica, reče sestradani volk, peli me na svatbo, da se najem, tako sem lačen, da bi kar tebe pojedel. Le hitro, popeljem te na svatbo, ki jo boš vse življenje pomnil in o njej pravil, pravi lisica. Prideta tako lisica in volk v vas. Hiše so majhne, slamo krite in nizke. Zlahka skočite na streho tiste, v kateri svatujejo. Lisica pomoli glavo v dimnik in pravi: močno žganje imajo na mizi, le voham ga, pa me v ustih zapeče. Ti bodo dali piti? Vpraša volk. Bodo, boter, seveda bodo dali, pravi lisica in spet pomoli glavo v dimnik. Pečeno pišče, zlato z maslom polito, ti ljudje vedo, kako je treba kuhati in peči. Volk se oblizne in pravi lisici: daj še meni, da povoham in kaj prigriznem, saj veš, da sem lačen. Pridi, boter, pridi, daj postavi se kraj mene in dini glavo v luknjo. Volk stori, kakor mu veli lisica, ta pa ga potisne, da pade skozi dimnik prav na slavnostno mizo. Svatje se razhudijo, planejo po konci, zagrabijo eni za poleno, drugi za vile in podijo volka. Le s težavo jim pobegne v gozd, svatje pa za njim. Ko lisica vidi, da hitijo svatje v gozd, smukne strehe in vstopi v hišo. V njej je le še nevesta. Lisica švigne do mize in zagrize v dobrote. Na mizi je tudi skleda kislega mleka. Požrešnica potopi v mleko gobček in kar celo glavo. Šele zdaj se plaha nevesta toliko v pogumi, da pograbi zajemalko, zagrozi lisici in vpije: fuj, mrcina rdeča, boš pustila mleko? Lisica jo urno vcre v gozd. Tam volk javka: kako so me svatje, kako so me natepli. Lisica se brž domisli nove zvijače, zatarna in zatuli še glasneje kot volk: ojoj, tudi mene so tepli ti grozni ljudje, pa prav po glavi so me, razbili so mi betico, če niso že vsi možgani zunaj. Volk vidi, da je lisica vsa bela po glavi, kaj pa on ve, da je to kislo mleko in ne njeni možgani,
in lisica se mu smili. Daj, da ti pomagam, tudi jaz sem pobit, ampak možgani se mi po petici le ne cedijo. Na, skoči mi na hrbet in ponesem te domov, da umreš med domačimi. Lisica mu skoči na hrbet, kako se ji dobro zdi, da jo bolni volk nosi na hrbtu. Ne more se zadržati, na smehi gre in momlja. Bolan zdravega nosi, bolan zdravega nosi. Kaj praviš, botra lisica? Vpraša volk. Nič, boter, nič, nekaj si mrmram, kar blede se mi, pravim, da bi še enkrat videla ljubi dom. In gresta dalje. Čez čas lisica spet zamrmra. Bolan zdravega nosi, bolan zdravega nosi. Potrpi, botra, potrpi, kmalu boš doma med domačimi, jo tolaži volk. A lisica se nikakor ne more zadržati in spet hihitajoč zamrmra. Bolan zdravega nosi, bolan zdravega nosi. Volk šele tedaj dojame, kaj si lisica mrmra. Že spet ena njena potegavščina, silno se razhudi, vrže lisico s hrbta in pravi: Čakaj, zdaj bomo pa videli, kdo je zdrav in kdo bolan. Lisica zbeži, volk se zapodi za njo, od jeze pozabi na bolečine, ker jo je že skoraj dohiti, se lisica skrije v luknjo med korenine. A še preden se uspe izmuzniti, jo volk zagrabi za zadnjo nogo, ki je ni dovolj hitro skrila na varno. Lisica na vso moč zavpije: Volk, korenino vlečeš, korenino! In volk spet se je pustil naplahtati. Lisici je verjel, spustil je njeno taco in zagrabil korenino. Volk vleče korenino, lisica pa se ta čas zleze globje v luknjo, čisto na varno. Od takrat lisica zadovoljna, da jo je močnemu volku zagodla, hodi sama po svetu in ropa vaške kurnike. Volku pa se kar stemni pred očmi, ko se spomni lisice in njene zvitosti.